Tokrat v občinskem informatorju. Gradnja podvoza na Ljubljanski po načrtih. Podporo Pukšiču izrazil Lojze Peterle. Na Bohovi otvorili novo večnamensko dvorano in gasilski dom. Blagoslovili novo kapelico svetega Martina v Šentilju. Umetniki na Muti ustvarjali za kolega Benjamina Kumpreja. Otvorili prizidek podružnične šole Reka Pohorje. Mariborski futsalerji premagali aktualne državne prvake. Lepo pozdravljeni. Gradnja podvoza pod železniško progo na Ljubljanski ulici v Mariboru poteka v skladu s podpisano pogodbo in potrjenim terminskim planom, kar so potrdili tudi na ogledu gradbišča. Kot so napovedali, bo gradnja podvoza dokončana v skladu z načrti novembra prihodnje leto. Gradnja poteka gladko in brez težav. Da bodo dela očitno dokončana v terminskem planu, je zadovoljen tudi mariborski župan. To, da so v terminskem planu, se mi zdi, da je vidno. 16 mesecev in bo tu ena lepa nova komunalna zgodba. Veseli me, da ni prišlo do kakih nepredvidljivih oziroma nerešljivih zapletov. Izvajalci med gradnjo ne opažajo težav, saj do sedaj niso naleteli na ovire. Upajo pa, da bo vreme zdržalo dovolj dolgo, da bodo z gradnjo lahko nemoteno nadaljevali tudi v zimskih mesecih. Gradnja poteka po terminskem planu. Zdaj, kot vidite, so postavljeni že provizoriji na železniški progi. V tej fazi se lahko prične tudi izvedba plošče, ki se bo potem podrivala pod te provizorije, in kasneje se bo potem tudi izvajal izkop še nadalje za izvedbo stranskih sten in pa krožišč na levi in desni strani. Zaradi gradbenih del na podvozu so morali premestiti prehod za pešce in kolesarje in, kot pravijo, večjih pripomb ni bilo. Ena pripomba je samo glede na prehod čez park, kjer se potem kasneje nekako spostavlja drugačna pot, kot je bila kasneje mišljena, ampak tudi rešitev je bila nekoliko drugačna. Saj zaradi zahtev Zavoda za varstvo kulturne dediščine je bilo potrebno potem speljati NPR na igrišče, ljudje si pa potem z tistega igrišča sami najdejo pot. Zdaj, rešitvi sta dve, ali se bo pač tam naredila neka zapora na igrišču, da ljudje ne bodo mogli tam hoditi, ali se bo pa začasno neka potka naredila, ki se bo kasneje v sklopu ureditve parka pač odstranila. Za mnenje smo povprašali tudi ljudi, ki dnevno prečkajo progo in Magdalenski park. Nič me ne moti, jaz tu imam prek, pa tako da upam, da bo hitro naredili. Meni se zdi super, malo bomo potrpeli, pa bo lepa. Naredili pa je dobro, za nas kasneje dobro. Jaz se sprašujem, zakaj so zdaj tam kopali, pa ne bi to prej naredili, pa pripravili pot, ne? Ampak zdaj, ko bi že vsi mogli tu hoditi, je pločnik tam razkopan in to pač. Dela bodo tako potekala 16 mesecev, gre pa za odpravo sedanjega nivojskega prehoda Ljubljanske ulice čez regionalno železniško progo, ob tem pa bodo na novo uredili tamkajšnje železniško postajališče, vzpostavili novi krožišči in uredili kolesarsko stezo, ki je ločena od vozišča. Najprej Destrnik je predvolilni slogan Franca Pukšiča, nekdanjega državnozborskega poslanca, ki ima za sabo tudi 5 županskih mandatov v domačem Destrniku. Na letošnjih lokalnih volitvah bo poskusil še 6., pri čemer mu je podporo izrazil tudi evropski poslanec Lojze Peterle. Evroposlanec Lojze Peterle je podporo Francu Pukšiču prišel izraziti osebno. Jaz podpiram samo tiste kandidate, ki jih poznam in ki jim zaupam. In Franceta Pukšiča že dolgo poznam, ga imam tudi za svojega prijatelja, poznam ga po delih, ne samo po besedah, in vem, da ima vizijo, ima energijo, ima dobro ekipo, hoče delati za skupno dobro, ne samo enega kraja, cele občine, vseh generacij, in mislim, da je res pravi. Jaz se spominjam, kako je bilo tukaj, ko ni bilo asfalta, ko ni bilo še marsičesa drugega, tako da jaz mu želim, da bi po tem nekajletnem oddihu prevzel krmilo v roke in pomagal tem krajem in tem ljudem naprej. Podpora evropskega poslanca lahko olajša tudi komunikacijo z Brusljem, kjer se odloča o evropskih subvencijah. Ja, o tem sva se že precej pogovarjala in bi rad tudi tukaj povedal, da Bruselj praviloma ni problem, ampak v Ljubljani se morajo odločiti, ali bodo podpirali razvoj infrastrukture in še česa drugega po občinah, ali bo šel denar bolj v centre.
In jaz vem, da je po Sloveniji Evropska zveza sofinancirala v prejšnjem mandatu številne projekte, zdaj pa se je politika spremenila in malo denarja doseže podeželje. Jaz mislim, da je to treba spremeniti in v Ljubljani je treba doseči, da bo taka politika, da bo res podpirala manj razvita področja, pa seveda podeželje v tem okviru. Franc Pukšič izraženo podporo vidi kot rezultat dobrega programa in nove možnosti za razvoj občine Destrnik. To pomeni tudi podpora programov, to pomeni podpora in pomoč pri nadaljnjem našem razvoju, pri našem delu. Skratka, veste, zelo je pomembno, da ti kdaj kdo, ko rabiš, odpira vrata od Ljubljane do Brusla. Mi da seveda z mojim prijateljem Lojzetom Peterletom se že dolga leta poznava, bila sva skupaj poslanca, bil je seveda predtem že predsednik slovenske vlade in sedaj kot evropski poslanec tudi vse skozi spremlja, bom rekel, delo na lokalni ravni, ker se je tudi on osebno zavzemal za to, da so nastale manjše občine, tako kot sam, in verjamem, da bo to prineslo ponovni zagon našega razvoja. Pukšič je prepričan, da je podpora tako eminentnega politika, ki je zraven vse od nastanka naše države, bil je tudi predsednik vlade, kaže na kredibilnost vseh Pukšičevih sodelavcev, programa in ostalih podpornikov, ki so s pomočjo podpisov omogočili njegovo kandidaturo za župana občine Destrnik. Prostovoljni gasilci iz Bohove pa tudi druge aktivne organizacije in društva v občini Hoče - Slivnica so minuli konec tedna ob glavni prometnici med Hočami in Mariborom slovesno odprli nov večnamenski objekt, ki je občino stal nekaj manj kot 1 milijon evrov. Nekaj denarja so prejeli tudi od Ekosklada in donacij. 4 leta po položitvi temeljnega kamna in 8 let, odkar so s to idejo prišli k prejšnjemu županu Jožetu Merkošu, ki je zamisel sprejel, so končno dočakali nove prostore. Služba bo v osnovi za gasilsko društvo Bohova, vendar imamo tudi prostore, ki so namenjeni občinskim društvom, večgeneracijski center je lahko v prvem nadstropju, tako da vsebin je več in po potrebi se bodo vključevale brez kakršnih koli problemov. V polni meri bo nov dom sicer zaživel čez kak mesec, ko bo nameščena še vsa potrebna oprema, saj se je nabava slednje nekoliko zamaknila. Ob tem pa je predsednik PGD Bohova obžaloval, da je gradnja doma postala predvolilna tema. Vem, da vam ni bilo lahko podpreti odločitve in dati podporo. Vem, da marsikateremu občanu ni povšeči, da je to zraslo ravno na Bohovi. Čas, v katerem smo sedaj, je še posebej napet. Tudi tisti, ki so bili za gradnjo, v zadnjem mesecu več niso bili. Žal je objekt pred vami postal predvolilna točka. Vendar iskreno vam povem, da vam ne zamerimo. Saj smo v službi vseh vas, ki ste danes tukaj, v službi ljudstva, na pomoč. Župan občine Hoče - Slivnica je izpostavil, v kakšnih težavah vse gasilci pomagajo ljudem za zaščito njihove lastnine, zato si po njegovem nedvomno zaslužijo le najboljše. Gasilci si zaslužijo dobro opremo, in takšno, da se lahko hitro odzovejo, da pomagajo vsem ostalim, ker za svoje delo niso plačani. Prav pa je, da imajo dobro opremo, ker pri vsaki akciji riskirajo svoje zdravje, svoje življenje. Objekt, ki ga je gradilo ptujsko podjetje Drava, je vreden slab 1 milijon evrov. Kot je pojasnil Soršak, je prav zaradi tega trajalo toliko časa. 128 tisoč je nepovratnih sredstev Ekosklada, cirka 380 tisoč evrov je povratnih sredstev, torej za 0% obrestno mero, preostanek je kriti iz proračuna občine Hoče - Slivnica. Slavnostni govornik je bil minister za obrambo, ki je poudaril pomen gasilstva v nesrečah in pri varnosti, prav tako pa, da gre tudi za ohranjanje slovenske tradicije. Mi imamo poplave, imamo suše, potrese, potem žled. Tako da, pogledajte, mi moramo naprej vlagati v sistem zaščite in reševanja in prostovoljni gasilci so pomemben del, poleg drugih reševalnih prostovoljnih skupin. Ob tem je še dodal, da je pomembna pridobitev za občino ter da je lokacija tik ob hitri cesti dobrodošla, saj omogoča tudi pristajanje helikopterja. Treba se je zavedati, da so pri intervencijah pomembne sekunde, ne le minute.
Minulo nedeljo pa so v Šentilju blagoslovili novo kapelico svetega Martina. Še posebej so se kapelice razveselili številni obiskovalci in verniki. Želijo si, da bi kapelica služila tudi kot povezovalna točka med krajani. Nova kapelica svetega Martina stoji na nekdanjem posestvu Jurgec, odkoder sega razgled na celotno območje Šentilja. Kapelica je nastala na pobudo Bojana Belne, vanjo pa so tudi vrnili obnovljen kipec. Kapelico sem se odločil narediti na temeljih, kjer je nekoč že pred stoletji stala kapelica. In tako kapelica in Šentilj bosta, verjamem, živela v eni simbiozi, v enem duhu poštenosti, v enem duhu prijateljstva. Ljudje bodo tu posedeli, pomislili na kakšno dobro misel, skratka v duhu dobrega. Kapelico svetega Martina so blagoslovili in svojima namenu predali na Martinovo nedeljo. Želijo si, da bi kapelica kot simbol povezovanja ljudi v kraju tudi služila temu namenu. In prav gotovo je tudi današnji blagoslov vabilo k temu povezovanju, k temu, da bi znali odgovoriti na trenutne aktualne zadeve v cerkvi in v družbi in skratka stopiti skupaj. Ljudje se s tem identificirajo, ljudje so tukaj, njihov temelj je krščanska vera. Naše občanke in občani občine Šentilj se tega objekta zagotovo zelo veselijo, zato jih je tudi toliko zbranih tukaj. Na otvoritvi in blagoslovu nove kapelice je bila prisotna tudi evropska poslanka. Blagoslov nove kapelice v prelepih krajih, seveda tudi ime je pravo kapelica svetega Martina na Martinov praznik. Ne more biti boljše povezave. Tako bo odslej kapelica prostor verskega in družabnega stičišča. Na Muti je turistično društvo priredilo likovno kolonijo v času občinskega praznika. Ustvarjalo je 12 umetnikov, ki so ob koncu pripravili tudi skupno likovno delo in ga posvetili preminulemu umetniku Benjaminu Kumpreju. Razstava je imela tudi humanitarno noto. 12 umetnikov je ustvarjalo na likovni koloniji, ki jo je pripravilo turistično društvo Muta. Pripravili smo kratek kulturni program. Odvijala se bo razstava in predali bomo tudi iz strani likovnikov občini v zahvalo, ker nam vedno stoji ob strani eno posebno delo, eno posebno platno, ki je namenjeno pokojnemu gospodu Benjaminu Kumpreju, ki je žal v času naše likovne kolonije umrl. Umetniki so v času kolonije eno izmed del kot skupinsko slikarsko delo namenili tudi pokojnemu Benjaminu Kumpreju. Platno smo razporedili na 12 enakih delov, vsak si je lahko izbral svoj košček platna in ga z velikim veseljem, z srčnostjo poslikal za Benjamina. Razstava je imela humanitarno noto, saj so izkupiček od prodaje umetniških del namenili nakupu inzulitske črpalke enega izmed šolarjev osnovne šole Muta. Ko smo razmišljali o tem, kako naj to speljemo, smo rekli, pogledajte, poskusiti ni greh in smo povabili številne koroške umetnike, likovnike, medse in bilo je 3 dni res prijetno druženje. In moram reči, da je to pravi dogodek. Druženje med ljudmi, z umetniki in seveda tudi dela, ki so namenjena tudi humanitarni noti. Tudi v sosednji občini Vuzenica so se odzvali humanitarnosti. Kadarkoli je vprašanje o humanitarnosti, se tudi občina Vuzenica rada odzove, tudi samo osebno. In seveda takrat, ko je občina Muta praznovala svoj občinski praznik, so imeli v sklopu svojih številnih prireditev tudi prireditev likovne kolonije ustvarjanja in takrat si pravzaprav te slike nisem ogledal. Danes je seveda ta končni del razstava teh slik likovnih umetnikov, ki so takrat ustvarjali in v prvi vrsti je bilo seveda podpreti to pobudo, da gre za humanitarnost in mi smo k temu pristopili. Umetniki, ki so ustvarjali, so se z veseljem poklonili preminulemu kolegu. Ja, to je res ena lepa gesta bila za našega prijatelja Kumpreja Benjamina. In jaz sem narisal na tisto veliko sliko 2 ženski, ki molita. To se pravi za njegovo dušo, za poklon umetniku. Tam sem pa narisala eno punčko, ko igra flavto. Oče je vedno imel lepe besede povedati o tej koloniji na Muti. Tudi sam si je zelo želel,
ker bo več veselil se, ker bom bi skupaj prvič sodelovala. Potem imamo je gospa Otica prosila, če lahko na ta platna, ki si jih on naročil, se pravi večje formate, sama naslikam to delo. Umetniška dela bodo sicer krasila prostore javnih zavodov v občini Muta. 120 let stara stavba podružnične šole Reka Pohorje je dobila moderen prizidek. S to pridobitvijo bodo šolarji prišli do novih, modernejših in funkcionalnih prostorov. Šolarji podružnične osnovne šole Reka Pohorje so pripravili kulturni program, zatem pa so si skupaj ogledali nove prostore. Namen prizidka pa je v spodnjem delu bodo garderobe, zdaj so bile garderobe po hodnikih, torej tu z umazanimi čevlji v prvo nadstropje po zimi, tako da zdaj se vsi tukaj sezujejo, slečejo in lahko iz tistih kotičkov, ker so zdaj bile garderobe, naredijo kotičke za druženje, kot je bilo povedano, tu so ponavadi manjši oddelki, cela šola povezana, tako da gre za odlično lokacijo, raj pod Pohorjem, ker se pozna učenec prvega razreda, tu je učenca 4. razreda in je šola dosti bolj homogena, ne samo znotraj razreda, tudi med razredi. Prizidek ima tudi dvigalo, vendar so načrti pri obnovu podružnične šole dolgoročni. Tako imajo v načrtu še prenovo podstrešja. Skupna vrednost investicije prizidka je bila 300 000 evrov, občina Hoče - Slivnica pa je investicijo v celoti pokrila iz lastnega proračuna. Zgradba je zares stara, preživela je marsikaj, ampak dejansko je bila nekoliko utesnjena. Tukaj na podružnični šoli Reka Pohorje imamo 4 razrede, 1, 2, 3, 4 in učenci seveda niso imeli več potrebnih prostorov, predvsem za preoblačenje, torej kjer popuščajo svojo obutev in pa oblačila. Hkrati pa seveda ne samo to, začelo se je seveda pomanjkanje tudi prostorov glede računalniške učilnice, ki je v današnjem času seveda nuja. Tako nekako smo podali seveda prošnjo in ob razumevanju celotne občinske uprave smo na koncu seveda uspeli. Velikokrat je slišati, da so otroci osnovne šole Reka Pohorje lahko srečni, ker imajo sodobno infrastrukturo, novo igrišče, ob tem pa so obdani še z neokrnjeno naravo. Sicer pa se šolarji po končanem 4. razredu preselijo v centralno šolo, osnovno šolo Dušana Flisa Hoče. Ekipa FutureNet Maribor je z zmago 5-3 proti KMN Dobovec spet na vrhu lestvice. Dobovčani, sicer aktualni državni prvaki, uspešno nastopajo tudi na tekmah v Lige prvakov. V dvorani Tabor se je na tekmi zbralo približno 300 gledalcev, ki so bili priča izjemni tekmi z veliko goli. Za vodstvo Mariborčanov je v 3. minuti poskrbel kapetan Matej Fitršek. Že od začetka smo vedeli, da bo to pač tekma tako kot smo vsi pričakovali. Jaz mislim, da vseeno je bilo na koncu 8 golov, da smo pač pokazali občinstvo, ko se je res bralo v lepem številu. Zahvalil bi se za super spodbudo, za super navijanje in čestito svojim soigralcem, da res danes smo pokazali eno taktično dobro igro. V obrambi smo igrali res, mislim, da najboljšo tekmo do zdaj v sezoni. Trener domačinov je pohvalil igralce obeh ekip, seveda je bil najbolj zadovoljen s svojimi. Odlična tekma, čestito bi svojim fantom za vse, kar so danes pokazali v vseh segmentih igre. Res moraš odigrati vrhunsko tekmo, tako kot smo mi danes, da premagaš Dobovec. Malo je skazila ta poškodba na koncu, upam, da bo z Nikom vse v redu, da zgleža ni zlomljen, da so samo vezi, jaz vse upam, drugače pa sem zelo zadovoljen z današnjo igro. V Maribor je prišlo veliko starih znancev kluba FutureNet, ekipa, ki drži mesto državnega prvaka, pa vendar so se jim Mariborčani uspeli postaviti po robu. Zasluženo so zmagali, tako da mi gremo naprej, pač prvenstvo je še dolgo, zdaj imamo točko prednosti, lahko bi potrdili z današnjo zmago 90%, da bi verjetno bili prvi po rednem delu, ampak izgubili smo, zdaj vidimo, da nismo nepremagljivi. Gremo naprej, to je šport, treba gledati naprej, glavo gor, kakor sem rekel, tudi v porazih se vidi ekipa, tako da tudi, ko izgubimo, moramo biti, kako bom rekel, da še naprej delati, garati in to je to. Zdaj se bomo obrnili v Ligi prvakov, tako da to je to. FutureNet Maribor je z izjemno borbenostjo in disciplinirano igro premagal v derbiju 7. kroga ekipo futsal kluba Dobovec Pivovarna Kozel in se tako zopet pospel na prvo mesto.
Poglejmo še, kaj se te dni dogaja v naših krajih. Ta četrtek 15. novembra bo gostilna Vnukec v Limbušu znova gostila vinske brbončice od 19. ure naprej. V avli Hrama kulture Arnolda Tovornika v Selnici ob Dravi pa ta četrtek 15. novembra ob 18. prirejajo razstavo umetnika Janeza Rotmana. Ta petek 16. novembra ob 17.30 pa na BKTV pripravljamo finalno soočenje županskih kandidatov mestne občine Maribor, ki ga bomo v živo prenašali tudi na našem Facebook profilu. Toliko za enkrat, spremljajte nas tudi na spletnem portalu lokalec.si in mbireport.si. Želim vam lep večer še naprej in nasvidenje.